Golobovi zdaj hodijo okoli s pladnjem, iz katerega ne samo, da si lahko karkoli izbereš, da bi te vzeli v koalicijo, ampak dejansko lahko poveš, kaj bi si rad vzel. Ne? In ti bojo postregli. Nihče Roberta Goloba v studiu ne vpraša, gospod Golob, kaj ste vi mislili, a vi sploh veste, kaj je vlada narodne enotnosti? Jaz mislim, da se političnim amaterjem, ki so jim v resnici pred 4 leti drugi na hitro sestavili platformo za vladanje, ob teh mešanih signalih Janeza Janše meša. To je Tedenski safari, podcast za leve in desne, pa tudi leve in besne. Ja, in tokrat nas gledajo še posebej aktivno tudi akterji tretjega bloka, ki se vse bolj aktivno nekako formira, se zdi, ne? Z nami so brez dvoma agenti Sove. Pa tudi uporabniki dolgotrajne oskrbe, ki jih vse bolj skrbi, kaj jih čaka. In nekdanji poslanec Socialnih demokratov Jani Prednik, ki je iz sodnih postopkov odkorakal opran krivde. Skratka, vetroven teden bi lahko rekla, kaj ne, Mirko? Ja, Peter, in zdi se mi, da tudi v teh povolilnih pogajanjih o sestavi takšne ali drugačne koalicije je ta teden zapihal malo drugačen veter ali pa veter iz druge smeri. No? Ja, lahko bi rekli, nek svež veter zavel, ne, čeprav še težko rečemo, da bi se neki resni obrisi kazali, pa vendar, ne, nekaj vendar lahko že potegnemo iz teh zaključkov. Tisto, ne? Kar bi po tem tednu si drzno reči, je, da se je vsaj nakazalo, da se zgodba Roberta Goloba lomi oziroma da prihaja do prvih resnih težav v njegovi viziji štetja do 46. Celo bi lahko rekli, da tisti, ki je več stal na prepihu, je več izgubljal kot tisti, ki je v miru čakal v zavetrju. Ne? Ja, morda celo lahko, če smo že pri teh vetrovnih primerjavah, morda poglejmo za začetek. Ne? Se pravi, nekako prihodnji petek nas čaka prva seja Državnega zbora, potem ima predsednica republike 30 dni časa, da predlaga novega mandatarja, tako da zdaj slabih 40 dni v tega prvega prostega teka. Ne? Zdaj, tisto, kar bova pogledala v prvem kolažu izjav, je v bistvu, bi jaz rekel, psihološki moment tabora Roberta Goloba, tudi ena izjava Zorana Jankovića, ki sodi seveda v ta politični blok oziroma garnituro. Od petka do srede so te posnetki, ki jih bova pokazala, in zdi se mi, da pozorno gledanje tega nakazuje to spremembo psihologije na strani relativnega zmagovalca volitev. Poglejmo to vzdušje na dvoru, ne? Jaz mislim, da ne bo hitrih rešitev. Upam, pričakujem, ne, da bi v tej koaliciji dodali še desno od sredine. Jaz le mislim, da je pravi odgovor na to Vrtovec, ne, kjer je bil dober minister. Bi se bili pripravljeni umakniti za, če lahko rečemo v narekovaju, više dobro? Ljudje so tisti, ki so v svobodi namenili največ glasov in karkoli drugega, tudi z moje strani danes, bi bilo v resnici izigravanje volje volivk in volivcev. In zato tudi po današnjem sestanku in dogovoru na tem sestanku sprejemamo odgovornost za to, da pripravimo predlog in osnutek koalicijskega sporazuma. Kriza, ki prihaja, bo res huda. In tudi o tem bom govoril s predsednico, da res moramo narediti vse, da bi skupaj, vse politične sile, tiste, ki so dobronamerne, začeli snovati ukrepe, ker bo res huda kriza. Bi se bili pripravljeni odpovedati levici? Danes sem bil zadovoljen s sestankom, ker so se ravno o tem, kar omenjate, skoraj da ni bilo besed, smo jih hitro na začetku umirili. S to skupino strank, ki je bila na pogovorih v petek, danes se že začne konkretno delo, skupno delo vseh teh strank na tem, da se pripravijo tako sistemske spremembe na področju boja proti korupciji, kot tudi politični razmislek, kako naprej. Ja, evo, ta zaključek mi je kar vrhunski, ne, skratka, skupno delo se začenja že jutri, ne, pri čemer nobene koalicije še ni, ne, in predvsem, ko govori Robert Golob o tem, da bo delal proti korupciji, ne, ta je tudi svojevrstna šala, ne. Je 2 dni potem, ne, ko je tole v ponedeljek izrekel ob robu pogovorov s predsednico, da se torej že tisti dan začenja delo, ne, se mu je potem 2 dni kasneje Logar umaknil, o čemer še bova iz pogovorov, ne, tako da dejansko vidimo ogromno enega v slogu Roberta Goloba, ogromno enega napihovanja balončka, medijskega balončka. Jaz sem bil tudi osupel, recimo potem po sredinem umiku Logarja iz teh koalicijskih pogajanj, ne, pogledam naslovnice dominantnih spletnih portalov, večjih medijev in preberem, Gibanje Svoboda naslednji teden pošilja osnutek
osnutek koalicijske pogodbe partnerjem, iz česar nekdo, ki sem in tja bolj površno spremlja, razbere, da so pogajanja pri koncu oziroma da grejo v najbolj resen del, ko sta samo še vsebina in resori, ne? In potem pogledam v bistvu naš zanima.me, kjer smo bili edini, kjer je bilo v naslovu, da se Logar umika. Torej, povsod je bila novica, ne? Da grejo pogajanja v naslednjo fazo, vsaj tako je bilo videti navzven, medtem ko se ravno v sredo zgodil ta prelom, pa je nekdo rekel, da se do nadaljnega z Golobom sploh ne bo več pogajal. Želim torej reči naslednjo stvar. Robert Golob vse, kar ta hip počne, je pritiskanje na svoje morebitne prihodne partnerje skozi poudarjanje tega, napihovanje tega protikriznega okvirja. Ne? On v bistvu zaostruje to retoriko bližajoče se krize in bo potem to izrabil, da s prstom pokaže na vsakega, ki torej ni z njim, je torej tudi tisti, ki blokira reševanje krize. Ne? In drugo je kupovanje glas po glas, kot mi je nekdo precej dobro obveščen te dni rekel, neuradno, Golobovi zdaj hodijo okoli s pladnjem, iz katerega ne samo, da si lahko karkoli izbereš, da bi te vzeli v koalicijo, ampak dejansko lahko poveš, kaj bi si rad vzel. Ne? In ti bojo postregli. Torej, hočem reči, potencial za pogajanja, ki ga odražajo tudi te izjave, ki sva ga pokazala, je ničen. Golob noče niti slišati za svoj umik po eni strani. Zelo jasno je, da se tudi ni pripravljen po 4 letih sledenja programu Levice odtrgati od Luke Mesca. Ne? In dejansko tudi partnerje ni pričakal, ne koalicijski sporazum, ne nič, ne, imajo nek dokument gospodarski na 2 straneh, ustvarjajo pa preko discipliniranih, ne, in kupljenih medijev tisto, da so pogajanja proti koncu, pa je daleč od tega. Ja, celo bi ocenil, ne, oziroma ko sem videl te prve komentarje, ne, sem ocenil celo, da delnice Golobu padajo, namreč pri vzpostavljanju koalicijskega usklajevanja, ne, torej pa sklepanja koalicije, je ključna valuta zaupanje, ne, in mislim, da Robert Golob tega ne razume, ne, in da to ključno valuto zaupanja pravzaprav načenja ravno s temi svojimi masovnimi izjavami, s katerimi potem mislim, da spravlja v stisko celo te potencialne koalicijske partnerje, ne, ki bi morda, če bi bil tiho in nekje v zadju še se naprej z njim pogajali, tako pa se zavedajo, ne, to mi je bila že v prejšnjem tednu ugotovitev, ne, ko sem se spraševal, ali je modro za Novo Slovenijo, ne, oziroma trojček NSI, SLS in Fokus, da se ne odpravijo niti na uvodna pogajanja, ne, oziroma na uvodne pogovore, kar bi na prvo žogo rekel celo, da je nespametna poteza, ne, češ, da z neka resna stranka je pa se pa le spodobi, da se pokaže kot odgovorna, kot konstruktivna, kot dialoška, ne, če tudi nima resnega namena vstopiti v vlado Roberta Goloba. Vidim, ne, da so pravzaprav očitno taktično ravnali prav, ker karkoli, ne, kdorkoli je prišel na ta dogovor, se ga je spinalo, češ, ne, poglejte se že, ne, Robert Golob pravi, že jutri začnemo skupaj delati, kot, ne, to se sliši kot, da je neka skupna koalicija že tik na tem, da se podpiše. Ne. Lej, če vzameva tole, boj proti korupciji, danes začnemo z ukrepi. Ne? To je, ko govorimo o Robertu Golobu in njegovem krogu, Zoranu Jankoviću, naprimer, ne, to so veliko bolj glave ene korupcijske hobotnice, kot pa neki borci proti korupciji. Tako da sklicevanje, ne, da je ena prvih programskih točk, na katerih zgradiš zaupanje z Robertom Golobom boj proti korupciji, jaz v bistvu ne vem, ali je to višek cinizma, ali je to zelo slaba prvoaprilska šala, ne. Tole mislim, da se je sicer 30. marca dogajalo, pa vendar. In zapisal sem dvoje. V enem članku sem napisal ravno to, ne, da so to glave korupcijske hobotnice in ne borci proti njej, in drugo, to sem pa napisal na omrežju X, da imajo pravzaprav javnost, ima slovenska te dni eno enkratno in povsem brezplačno priložnost, da presodi kredibilnost medijev, ker kdor je v naslovnicah pisal, da Golob začne danes delati na boju proti korupciji po 4 letih mandata, kot je bil, ne, si definitivno ne zasluži, da ga ljudje množično spremljajo in obravnavajo kot relevantnega. Ne? Iz tega kolaža bi še par stvari mi ostaja, no, ker se mi zdi, jih je vredno pokomentirati. Ne? In sicer opazil sem to, da je Zoran Janković, ne? Torej, sploh, kaj ima župan Ljubljane pri sestavljanju koalicije, je prvo vprašanje. Ne, veva pa oba, da v Golobovem miljeju še kako veliko ima. Ne? Tukaj se jasno kaže, kakšna je ta vloga 10% in tako dalje. Ne, pustimo zdaj, ne, ni mi ušlo,
da je župan Ljubljane ocenil, da bi bil Vrtovec primeren koalicijski partner za Svobodo in ne Logar. Ne? Vendarle je treba vedeti, ne, da tudi z Logarjem bi obstoječa koalicija prišla do 46, res da z Vrtovcem do 49, ne? Ampak je Logar po vsebini, ne, svojega programa vendarle bližje nekje levi koaliciji, kot pa Nova Slovenija, recimo SLS in Fokus. Ne. In tukaj se mi kaže ta Jankovićeva očitna zamera, ne, spomni se, Anže Logar je bil predsednik komisije v Državnem zboru, ki se je ukvarjala z Zoranom Jankovićem, je nazadnje tudi županski kandidat za župana proti Zoranu Jankoviću, se pravi, se mi zdi tukaj zaznavam nek ta Jankovićevo osebno zamero do Anžeta Logarja, ne, ki je tudi očitno ni čisto brez veze, in pa ko reče Robert Golob glede Levice, ne, češ, ne sej, o tem sploh ni bilo govora, da bi se morala Levica umakniti. Ne. Mislim, glede na to, da je nihče resno ne jemlje sploh kot koalicijskega partnerja izmed potencialnih novih, ne, članic koalicije Roberta Goloba, ne, pomeni, da pravzaprav, če verjamemo Robertu Golobu, te koalicije sploh niso resnejše, oziroma se resno o tem sploh še nihče ne pogovarja. Sej pazi, ravno skozi Zorana Jankovića, ki ga omenjaš, se kaže hkrati tudi nek strateški potencial ali pa nek domet Golobovega kroga v teh pogajanjih. Namreč Zoran Janković je svojo veščino tvorjenja koalicij zelo nazorno pokazal leta 2011. Ne? Ko je recimo v času, ko je bil Borut Pahor v bolnici, kot ključen takrat za sestavo leve koalicije, ne, razlagal Pahorju, da ne bo predsednik Državnega zbora, ne, hodil okrog in ustno že razlagal, kdo bo na katerem položaju, in med drugim skrajno nediplomatsko še pred glasovanjem na ustanovni seji Državnega zbora napovedal, da želi Mašo Kociper, ki je bila takrat nepopisan list, ki se je vzela od nikoder, za predsednico Državnega zbora, in vemo, kako se je to končalo. Ne? In tako isto se mi zdi, da se vzorec ponavlja tudi zdaj. Torej, Golob je izračunal, da nima zanesljivega štetja do 46, niti samo po sebi s Stevanovićem, ki je itak rekel, da se z njim v vladi ne vidi. Ne more računati, da bo, Logar je bil zelo jasen, da ne bo ta edini, ne, ki bo dopolnil aktualno koalicijo do 46, torej njegov problem dejansko lahko rešuje samo Nova Slovenija. Ne? In lotu se je na enak način, kavbojski način, kot 14-15 let nazaj Zoran Janković. Tudi tokrat smo slišali, off the record je prišlo, ne, tudi do dominantnih medijev, da se Novi Sloveniji, celo Jerneju Vrtovcu osebno, zdaj menda Janezu Ciglerju Kralju, ponujajo glasovi Gibanja Svoboda za izvolitev na mesto predsednika Državnega zbora in tako naprej. Ne. Ampak hkrati za tem nobenega zaupanja, nobenih pogajalskih izhodišč, nikakršne skupne vsebine, kar je logično za nekoga, ne, ki 4 leta vlada brez programa, ki si je sposodil program neke partnerske stranke in težko razume, da je na drugi strani neka stranka z 9 mandati, ki dejansko išče programske partnerje za naslednja 4 leta. Ne. Bi pa rekel še nekaj. Če recimo na strani Roberta Goloba celo vodi te pogovore Zoran Janković kot dokazan politični diletant iz leta 2011, ne, imaš na drugi strani Janeza Janšo, ki kot relativni poraženec teh volitev z drugim mestom, ne, celo ves čas vodi igro, čeprav se formalno pred kamerami pogaja Robert Golob. Kaj mislim s tem? Ne? Neuradne informacije iz četrtka takoj po volitvah, torej približno 10 dni nazaj ali pa ne, dober teden nazaj, kjer je Janez Janša na SNAV-u, torej na Svetu za nacionalno varnost, menda izjemno agresivno nastopil predvsem proti dvema, in sicer sekretarju za državno varnost Vojku Volku in šefu Sove Jošku Kadivniku. Očital ima je zlorabo SNAV-a oziroma Sove v predvolilne namene s to izraelsko zgodbo, ne? In menda v nekem trenutku celo zabrusil, da je tam nek nov zapor v Dobrunjah, ki ga bosta lahko v prihodnje preizkusila, ne? Zaradi svojih nezakonitih ravnanj. Skratka, Janez Janša je z pozicije številka 2 na volitvah prišel že na prvi povolilni sestanek, kjer je bila zbrana vsa politična prva liga, iz pozicije nekoga, ki govori z pozicije moči. Kolikor so mi viri povedali, je celo Robert Golob ob samozavestnem nastopu Janše tisti dan kupil
verzijo, da torej Janša v ozadju že nekaj sestavlja. Ne? Preden greva naprej na Janšo, mislim, da eno stvar bi še izpostavil. No. Se mi zdi ta stvar, ki jo Golob še vedno omenja, ne, in celo mediji nekritično za njim ponavljajo, ne, to je, da bi Golob rad sestavil vlado narodne enotnosti. Ne. Mislim, to je tako ironično, ne, da nekdo govori, jaz bi sestavil vlado narodne enotnosti in hkrati a priori zavračam kakršnokoli sodelovanje, celo pogovore z drugo največjo stranko v parlamentu, kar je po definiciji skregano z vlado narodne enotnosti. Dve stvari najmanj sta skregani po definiciji. Eno je, da v vladi narodne enotnosti potrebuješ v našem primeru obe največji stranki, ki skupaj predstavljata 2/3 volilnega telesa. Ne? Druga stvar, ki je po definiciji skregana, vlada narodne enotnosti v bistvu ne pomeni vlado političnih ministrov, ampak nekih tehnokratov, vlado strokovnjakov, ne? Ki pa jo recimo največje stranke enotno iz ozadja podprejo. Nič od tega ni. Ne? O ničemer od tega v resnici ne govorimo. Ampak recimo nihče v medijih tega ne omenja. Nihče Roberta Goloba v studiu ne vpraša, gospod Golob, kaj ste vi mislili, a vi sploh veste, kaj je vlada narodne enotnosti, a vi sploh razumete, kaj je politični termin vlada narodne enotnosti. No, to se mi zdi ena stvar, ne, in pa zanimivo mi je to, kako je Janez Janša pravzaprav šofiral, ne, te dni zelo spretno na več koncev, ne, čeprav se zdi na prvi pogled, da je pravzaprav s temi preštevanji in dodatnimi usporavanji rezultatov volitev pravzaprav izpadel zelo diletantsko, pa vendar morda ne tako zelo. Ne? Snemava tole v petek okoli pol dneva, ne? Meni viri pravijo, da v zadnjih 48 urah, torej od tega sredinega umika Logarja iz pogajanj do danes prišlo do nekega precej radikalnega obrata v psihologiji notranji dinamiki Gibanja Svoboda, da praktično nihče več ne verjame znotraj, da so sposobni z Robertom Golobom sestaviti vlade in da se tudi po ministrstvih, to so službe, ki so manj opazne, o čemer se ne piše recimo na medijskih naslovnicah, dogajajo množične odpovedi na nivoju sekretarjev, podsekretarjev, torej ljudje bežijo iz javnega sektorja, očitno v pričakovanju nekih novih časov oziroma zamenjave na oblasti. Ne? In kot drugo, Janez Janša ta strah očitno voha. Ne? Namreč omenil sem, da je neuradno že na tistem prvem sestanku na Snavu nekako dal vedeti, jaz sem tisti, ki prihaja. Ne? Je dal pa to veliko bolj javno vedeti tudi v ponedeljek ob robu pogovorov pri predsednici, ko je dejansko spomnil na scenarij izpred 15 let. Pa predlagam, da to pogledava. Ne? Pogledava. Nekaj takšnega, kot to zdaj počne dr. Golob, je počela že njegova kraljica, ne, pred 14 leti, tako da to ni nič novega. Po moje se bo tudi končalo tako. Lahko pa se konča tudi tako, kot se je končalo leta 1996, ko so nakupili poslance. Tudi to se baje dogaja. 46 glasov na desni sredini je možnih, ne? Saj desna sredina ima sama 43, leva sredina 40. Sama si pa seveda ne želim nekoga, ki je s tujimi akterji poskušal vplivati na slovenske volitve, da bi tak posameznik sestavljal vlado. Moje stališče je jasno. Ampak prejudicirati ne smem in ne bom, dokler ne bo jasno, kdo je naročnik storitve Black Cuba. Torej, tu je bil Janez Janša zelo jasen. Ne? Rekel je, levi strani oziroma Golobu ostane kupovanje glas po glas do 46, ker če ne, tako kot leta 2011, to lahko zdaj prosto prevedemo po Janezu Janši, prihajam jaz. Ne? Takrat ni uspelo Zoranu Jankoviću in je sestavil vlado Janez Janša in očitno ocenjuje, da je nekako enako verjetno, da bi jo sestavil tudi leta 2026. Zdaj, operativno se mi zdi, da je to v prvih 14 dneh po volitvah prevzel nekako Jernej Vrtovec, ne? Ki očitno za razliko od Zorana Jankovića zelo dobro šteje do 46. Trajalo je nekaj časa, v bistvu je ta relativna zmaga Gibanja Svoboda za tistega 0,5% malo zameglila osnovno dejstvo, to pa je vendarle, da ima desni blok, kot je rekel Vrtovec, 43 mandatov, levi oziroma aktualna koalicija 40 in Stevanovićem, ki je po teoriji, če gledaš predvsem davčno politiko ali pa ta nacionalni suverenizem, bolj desna, absolutno bolj desna kot leva stranka, ne, so ugotovili v 14 dneh tudi ob skrajno cirkusantskem pristopu Gibanja Svobode in Roberta Goloba, da imajo zgodbo, da imajo večji moment oziroma večjo zgodbo od Roberta Goloba. Ne? Po eni strani
Ta tretji blok, ki ga bo še bolj natančno razdelala, je seveda zviševanje relativne cene v pogajanjih, ne, ker nisi več z 9 ali 6 poslanci, ampak si z 20. Ne. Po drugi strani, če gledava vendarle v kontekstu morebitnih šenih volitev, ki jih jaz še ne bi čisto, ne glede na poslansko naravo, prečrtal, ne, je to tudi ta tretji blok neka igra, kako po 2 mesecih izpasti kar se da konstruktiven, da ti torej volivci ne bodo očitali, da si na vsak način sabotira vse možne koalicije, ki bi lahko nastale. Ne? Ja, zdaj praktično vsem manjšim strankam, z izjemo recimo Socialnih demokratov in Levice, je težko iti v vlado, recimo Roberta Goloba. Zdaj Stevanoviću je tudi težko iti v vlado Janeza Janše, po mojem, da težje kot recimo Anžetu Logarju in Jerneju Vrtovcu, ne, pa vendar, ne, mislim, da bi z vlado z Janezom Janšo vendarle lažje shajal, ne, nazadnje se Janša bolj drži dogovorov, ne, to je nekako splošno znano že danes in tudi programsko so si ne nazadnje bližje in kot tretje, ne, volivci resnice vendarle si želijo neke spremembe. In ta trenutek je treba priznati, da je pač vlada Janeza Janše vendarle večja sprememba kot nadaljevanje vlade Roberta Goloba. Zanimivo mi je ta logika Janeza Janše, ne, ki še vedno usporava, pravzaprav ne, torej še vedno in predčasne volitve opozarjajo na težave z dostavami glasovnic v tujino, posebej tukaj Argentina se mi zdi izpostavljena kot sporna, ne, kjer pač v resnici je državna volilna komisija imela kar precej nekih fiaskov v sami organizaciji teh volitev in mislim, da je nujno potrebno recimo, da se ustvari nek vtis veljavnosti volitev oziroma zelo jasne legitimnosti volitev, tudi da državna volilna komisija zelo močno počisti pred svojim lastnim pragom in začne te težave, na katere opozarjajo že nekaj časa, jemati bolj resno. Ne? Hkrati pa je to, ne, če gledamo usporedno še pogovore o neki bodoči večini v državnem zboru, tudi dober strateški manever, ki se mi zdi nekako v skladu s političnim pedigrejem Janeza Janše, sploh s to dolgo kilometrino in pravzaprav tehnikami, s katerimi je preživel 35 plus let na tem parketu. Ne. Po eni strani v bistvu vnaša še eno veliko zmedo v kontratabor. Po eni strani jih z vtisom, da se ukvarjaš še vedno z izidom, z volitvami, omrtviš, ne, nekako jih uspavaš, češ jaz še ne seštevam svoje večine, se ukvarjam z glasovnicami. Ne. Po drugi strani izkoriščaš redke te priložnosti, kot so posveti pri predsednici, neki skupni sestanki za nastope z pozicije moči, kjer pa ustvarjaš že skoraj vtis, da imaš večino. Ne. Jaz mislim, da se političnim amaterjem, ki so jim v resnici pred 4 leti drugi na hitro sestavili platformo za vladanje, ob teh mešanih signalih Janeza Janše meša. Ne? In pokazala še bova v nadaljevanju klipa, kjer je jasno, da razpada koncentracija Robertu Golobu, še bolj bled, nekaj takega pa še nisem videl od njega v 10 plus letih političnega angažmaja, je pa Luka Mesec, ki se zdi izgubljen na planetu Zemlja. Ne? Pa še nekaj bi pokomentiral. In sicer rekla sva pred volitvami nekajkrat, da bo barve koalicije lahko določilo 3. mesto na volitvah. Vemo zdaj, kdo je 3. To je Nova Slovenija zelo jasno smerjo. Jasno tretji, ni tega, ne, torej 3 poslance pred ostalimi. Ne. In po volitvah celo na 1. mestu, kar se neke prevzemanja iniciative tiče. Ne. Če vzameš Golob, je seveda pro forma tisti prvi, ki mora zaradi relativne zmage poskusiti, pa vendarle v ozadju na desni sredini se zdi Vrtovec ta hip aktivnejši od Janeza Janše, ne? Tudi zato seveda, da se na potencialne desnosredinske partnerje, kot sta Logar in Stevanović, vrši malo manj pritiska, če govorita z Vrtovcem, kot če bi direktno hodila na sestanke k Janši. Ne? Pa tole bi še pokomentiral. Najmanj problematična, v najboljšem primeru nepotrebna izjava Nataše Pirc Musar, ne? Komu bi dala mandat in komu ga ne bi dala. Namreč zakaj? Ne? Sej ona najbolj kot pravnica, vsi ostali, ki se ukvarjamo poznavalsko s politiko, pa sploh vemo, ne, če že je v prvem krogu, torej v prvih 30 dneh tista, ki lahko nekomu da, pa tudi bolj po avtomatizmu, mandat za sestavo vlade ali ne, vseh ostalih 16 dni, kolikor jih ustavni red še predvideva, so pa to stranke, poslanske skupine, skupina katerihkoli 10 poslancev in tako naprej. Ne? In mislim, da jim celo ta trenutek ustreza, da si Robert Golob najprej polomi zobe, ne, ker mislim, da je ravno ta izjava Nataše Pirc Musar pred volitvami je bila namenjena temu, da bi ona lažje, če bi Janša zmagal volitve, vendarle dala
Golobu, ne, torej zdaj se mora pa iz tega nekako ven povleči. Ni mi pa všla še ena simbolika pri Janezu Janši, ne, torej omenijo je letnici 1996 in 2011. Ne. 2011 se zdi še bolj očitno, ne, ker je vendarle Robert Golob nek proksi Zorana Jankovića, ki je bil ključni akter leta 2011, ne. In po letu 2011 je Janez Janša sestavil svojo vlado, sicer ne za prav dolgo, tudi to je treba poudariti. Ne. Leta 1996 pa je šlo za torej kupovanje poslancev, ne. Takrat se je govorilo o tem, kako so z kovčki denarja hodili neki upokojeni kriminalisti po poslanskih skupinah, ne. Ampak ne nazadnje tudi ta vlada leta 1996 ne, je imela posebno vlogo torej desnega bloka. Ne? Torej res je bil predsednik vlade Janez Drnovšek, pa vendar je imel posebno podpredsedniško mesto v vladi Marjan Podobnik in tudi ne nazadnje pač posebno vlogo v koaliciji. Ne? Tukaj je sicer treba reči, da se je v marsičem desni blok takrat nategnil, ne? Pa vendar so tokratni igralci nekoliko politično bolj izkušeni, kot so bili recimo tik po osamosvojitvi, bomo rekel, politični akteri tistega časa. Glej, govoriš o teh pritiskih pa o kovčkih z denarjem 20 let nazaj. Tudi sinoči je Zoran Stevanović, ki je šel na 24 ur zvečer in Odmeve, govoril o nekaterih konkretnih oblikah pritiska, trdi, da ima dokaze, da sledijo lokaciji njegovega telefona, ne? Češ, da je telefon zaupal prijatelju, ki ga je peljal na neko točko B, od točke A do točke B in je potem dobil novinarsko vprašanje, če je res bil na točki B, pa je bil tam samo njegov telefon. Ne? In drugo, mislim, da je naštel 32 poskusov vdora v svoj elektronski nabiralnik na občini Kranj, ne? Od volitev naprej, pri čemer naj bi se neznanci 8-krat uspešno prijavili v njegovo elektronsko pošto. Ne? Očitno tehnike, ki pa jih po mojem ta hip lahko dejansko samo neke obveščevalne službe uporabljajo, ne? Delujejo tudi 20 let kasneje na zelo podoben način. Do tega prijava, ampak mislim, da pogledamo zdaj najprej izjave glede tega tretjega bloka. Ja, zdaj malo bolj podrobno o tem tretjem bloku, ki se pravi, morda deluje navzven, ne, ta teden monolitno, pa znotraj še zdaleč ni o teh razlikah med partnerji, pa malo več v nadaljevanju. Ne. Sem danes potegnil ročno zavoro preprosto zato, ker mi ne vemo, kje stoji Gibanje Svoboda. Zdaj, če kdo referira recimo na njihov program Aktivna Slovenija ali kako je Atraktivna Slovenija, se ne vem, ko se imenuje, to je program na 2 straneh, brez vsebinskih poudarkov. Jaz se težko pogajam z nekom, ki ni jasno izpostavil svojih izhodišč. Odgovor na krizo, ki prihaja in okrog katere govori tudi Robert Golob, ne more dajati tisti, ki je še v petek pred volitvami govoril, da nobene krize ne bo. Ta isti Robert Golob. Ali pa ki je negiral 4 leta gospodarstvo, ljudi, ki so rekli, da pač bi radi zaslužili več, da so davčno preveč obremenjeni, ali pa zdravnike, da ne govorimo o korupciji. Rezultat volitev je dal takšen rezultat, kaj je. V tem trenutku se pogaja Robert Golob. V nadaljevanju, kaj se bo zgodilo, si pa ne upam napovedati, glede na to, da 2 meseca v politiki, posebej, ker je grozeča kriza iz tujine, ker na koncu koncev lahko pripelje do notranjih trenj, je edino, kar mi lahko naredimo, če se uskladimo o konkretnih programskih rešitvah, da jih pripravimo in jih pošljemo tudi ostalim strankam za glasovanje v Državnem zboru. In je to lahko paralelni postopek ali pa paralelni proces oblikovanja naslednje koalicije. Z NSI in demokrati gradimo tretji blok, steber normalnosti, brez ideologije, samo vsebina. Medtem ko se drugi kregajo, se seštevajo, odštevajo, bolj množijo, kot pa delijo, mi že pripravljamo zakone. Nižji davki, cenejša hrana, nižje položnice, rešujemo podjetništvo, udarali bomo po korupciji, urejamo zdravstvo in ja, kmetijstvo. Zdaj, če pokomentiram na kratko vsakega od njih. Torej, pri Vrtovcu sva že rekla, stranka ima zelo jasno smer, rešila se je izpada iz parlamenta, se z povezovanjem na desni sredini utrdila kot tretja sila, prepričljiva, kot si rekel, z 9%, 9 mandati. Ne? Od tu naprej prevzema veliko inicijativo tudi v obdobju, to je pa zame celo presenečenje, ne? Ta velika notranje politična pobuda v prvih 14 dneh po volitvah.
v zelo predvidljivo smer spet. Ne? Vizija Vrtovca je jasna. Desno-sredinska koalicija, usmerjena v nižje davke, reševanje zdravstva in tako naprej. Od tu naprej pa zgodba ni več tako monolitna. Torej, pri Logarju, če komentiram posnetke, ki smo jih videli, je že viden nastavek tega plezanja iz njegove predvolilne retorike. Torej pravi, zaenkrat se pogovarjamo z Golobom, zelo spretno se mi zdi, da je refleksno ta teden potegnil zavoro in unovčil to dejstvo, da pač dejansko govorim pozitivna Slovenija, je se praktično. Pozitivna Slovenija, preimenovana v Gibanje Svoboda, okoli hodi z dvema stranema gospodarskih nastavkov gospodarskega programa. Ne? Slavni asal, tako, že, ne? V resnici ambiciozna Slovenija. Tako simpatično se je zmotil. Tako. In je potegnil to kot džokerja, da se nekako umika od te levo-sredinske smeri. Bolj zapletena pa je ta situacija res pri Stevanoviću. Namreč, strinjam se tudi z nekaterimi drugimi komentatorji, izkazuje že v začetku te državne politične poti večjo ambicijo po dolgoročni gradni stranke, kot naprimer nekoč Zmago Jelinčič z SNS-om, pa še kakšnimi drugimi, ki so se probali epizodno dilati za glasove za posamezno večino, levo ali desno. In tu je njegova dilema očitna. Ne? Imidž stranke, ki je zdaj prvič prestopila parlamentarni prag, je namreč zgradil v covidnem času na uporu od Janeza Janše. Ne? Zato ta zgodba, kako in na kakšen način mora biti prispevati svojih 5 mandatov, 5 glasov, ne? Morda bolj oportuno celo vodi Robertu Golobu kot Janezu Janši. Ne? Ja, to je vprašanje, ne znam, morda videli sva Jerneja Vrtovca in Anžeta Logarja v sredo. Ne? Predlagam, da si pogledava še Zorana Stevanovića, ki je potem nastopil sam v četrtek, torej ne v okviru obeh. Se mi zdi, da skoraj gasilsko. Ne? Če sta Vrtovec in Han morda dala zunanji vtis, da smo že zelo daleč v oblikovanju neke večine, se mi zdi, da je prišel to Stevanović pomirjati. Ne? Najdle so se 3 stranke, ki imajo v 80% podobna, skupna programska stičišča in ta upoštevamo. Ampak to ne pomeni nobene koalicije v smislu, da bomo mi enotno glasovali za karkoli se bo že šlo. In gospa Pesek, jaz vam iskreno povem, da sem prvi na to, ki pristanem tudi na predčasne volitve, ker sem prepričan, da bomo mi najmanj podvojili rezultat na predčasnih volitvah. Razumem, da to ni v interesu drugim strankam, ampak ne bojim se tega, samo to želim povedati. Jaz si želim, da bi bilo čim več strank vključenih v bodočo vlado in bomo delali naprej na tem. A vas kaj skrbi, zdaj se zdi, da se ta momentum malo bolj desno obrača, vas kaj skrbi? Volivci so zelo jasno povedali, da si želijo povezovanja čez sredino, zato so tudi vse naše poteze v povezovanju čez sredino. Verjamem, da so bili vsi iskreni, ko so o tem govorili v kampanjah, mi smo bili. Zdaj, če bo to na tak način, da smo neka konstruktivna opozicija, bo pač tako. Ampak mi smo zagotovili, da ne v eno, ne v drugo vlado ne gremo. Ampak so še druge odprte možnosti, bomo videli, kako se bo... Recimo, katere druge odprte možnosti po vašem mnenju so še? Da ne bi bil krivc za krizo ali pa predčasne volitve ego 2 ljudi, da mogoče kdo odstop z tega položaja, da naredimo neko drugo kombinacijo in da vidimo, kakšne vlade so še vse mogoče. Skrbi nas, da se sestavlja Janševa vlada, ja. Zakaj? Preštejte glasove, poglejte, kdo se s kom dobiva in mislim, da so stvari precej jasne. Komu mar kaj govori Luka Mesec? Komu mar kaj govori? Ja, glede na povolilno aritmetiko res vedno manj. Sicer pa bi dvoje ločeno pokomentiral v tem kolažu. Eno je panika na dvoru. Mislim, tule je bilo že iz posnetka več kot očitno, ne, da je bil Pop TV edini medij, ki je pričakal absolutno na dogovorjen način Roberta Goloba. Namen, zakaj si je Robert Golob dal pripeljati benignega novinarja 24 ur, ki je še nekaj mesecev nazaj v rubriki Pop-in poročal iz estradnih dogodkov, ne, pa je po mojem ta, da pošlje sporočilo svojemu političnemu taboru, še vedno sem jaz tisti, ki po volitvah vodi pogovore o sestavi vlade, še toliko bolj sem prepričan v to njegovo intenco, ker je zvečer na družabnih omrežjih Golob objavil še en svoj videoklip, kjer noter govori, ja, veliko je različnih spinov, kam bo to šlo, ampak vas pomirim, ne, še vedno imamo vse v svojih rokah.
videl si Meseca, popolnoma šokiran, ne, ker se v ozadju že sestavlja neka nova večina, no in potem vendarle Stevanovića. Kot sem rekel, prišel je umirjati žogo, nekajkrat je poudaril, tako na Odmevih kot na Pop TV, da se celo veseli predčasnih volitev in da to njemu ni problem. Slišim, da v ozadju, v pogovorih 1 na 1 na 4 oči, vendarle ni čisto tako. Ima prvih 5 mandatov v zgodovini za svojo stranko in tu je bolje drži ga kot lovi ga, ne? Nikoli ne veš. Zdaj, veliko pa bo seveda v desni poštevanki odvisno od samega Janeza Janše. Pred volitvami je rekel, da potrebuje 46 glasov z NSI-jem, zdaj je po volitvah za Planet TV rekel, da potrebuje vsega skupaj vsaj res solidnih 46 glasov, ne? Ali bo recimo 43 plus 5 zunaj koalicijskih dovolj, da bi to vzel, je seveda vprašanje. In tudi, ne, ali bo imel na koncu na mizi še zahtevo nekoga, da se umakne, kjer se mi pa potem zdi, da gre Janez Janša veliko raje na še ene volitve. Ja, pri čemer se bojim, da Janez Janša tudi podcenjuje različne efekte, ki jih lahko predčasne volitve prinesajo. Nazadnje je bil desni pol na teh volitvah precej bolj uspešno konsolidiran kot levi in mislim, da levi pol lahko vzame to lekcijo do morebitnih prihodnjih volitev in po drugi strani, ne, če bi izsiljeval z predčasnimi volitvami, videli smo, da v Sloveniji, ne, spomnimo se recimo samo Marjana Šarca, ne, tisti, ki izsiljujejo s predčasnimi volitvami, običajno ostanejo praznih rok, ker se potem neka druga koalicija brez njih sestavi, ne, in bi morda ravno s tem Zorana Stevanovića potisnil v torej objem Roberta Goloba, čeprav se nekako nasmiha morda celo sodelovanje z SDS-om, oziroma bi bilo programsko gledano sodelovanje z SDS-om za stranko Resnica bistveno bolj smiselno. Ne. Zdaj pa... Če potegneva po približno pol ure te epizode črto pod ta del komentarja nastajanja nove koalicije in napoveva za naše naročnike in podpornike še sobotno jutranjo epizodo Safari Special. Tam gremo od tistega, kar je bilo najbolj očitno v zadnjem tednu dni vidno pred kamerami, v tisto, kar je za kamerami oziroma v zakulisju. Ne? Skratka, deep dive, še dodatne podrobnosti različnih akterjev, pa bom namignil samo to, ne, da če nas je Janez Janša rešil pred Mašo Kociper kot predsednico parlamenta, smo recimo torej 15 let čakali na Urško Klakočar Zupančič. Ne? Imava kar nekaj pikantnih informacij pred ustanovno sejo, ki bo 10. aprila. Tudi imava 4 konkretna imena, kdo vse se omenja kot možni kandidat za predsednika državnega zbora. Več o tem v naročniški epizodi. Res, v soboto se gledamo v naročniški epizodi. Na portalu zanima.me. Na portalu zanima.me. Drži. Ja, zdaj pa greva na tisti grši del te zgodbe, ne? To je pa stanje v naši državi med tem, ko je vendarle večina luči uperjenih v to sestavljanje nove vlade. Namreč razmere globalne so takšne, kot so. Ne? Stroka svari, tudi ekonomisti svarijo, da te vojne ZDA, Izrael, Iran ne bo kmalu konec. Mi pa imamo, pazi, izhodišča za ukrepanje, ne? In minister Kumer, ki se ukvarja z energenti in z ukrepi, ne, proti kriznimi, pravi, da po najbolj ambiciozni časovnici bojo nekatere ukrepe že naslednji četrtek spravili skozi proceduro. Ne. To je pač ta vladna učinkovitost. Ne. Recimo, ko smo lahko gledali, da smo čakali 2 do 3 tedne po začetku vojne v Iranu, da so sprostili cene na avtocestah, potem so v zadnji petek zvečer določili cene goriva, potem so jih naslednjič pred volitvami najavili en teden prej in povzročili svoj vrsten kaos. Tako da morda pogleda najprej za uvod nekaj izjav. Ne? Ne more cena pri nas bistveno odstopati, glede na to, da smo tranzitna država. Mora biti verjetno cena tam. Ne moramo biti Slovenci blaženi pa imeti najnižje cene, če pa uvažamo vse naftne derivate. To je povsem nelogično. Ne želimo napovedati katastrofalnih ukrepov. Fajn je, da se zdaj, ko je še ni take krize in tako je panike, dobro pripravimo, da imamo te ukrepe pripravljene na zalogo in da podjetja lahko vejo vnaprej, kaj v primeru, da se zadeve še dodatno zaostrijo. Imamo ogromno teh ukrepov že identificiranih z leta 2022, tako da bomo obrisali prah iz teh ukrepov. Treba pa se zavedati, da je ta kriza, ki je zdaj pred nami, neprimerljiva s tisto leta 2022. Tudi če se hitro konča ta vojna. Ta vojna se ne bo hitro končala, tudi to predpostavko je treba zdaj vzeti v presojo, strateško presojo. In tiste vlade, ki bodo to vzele v strateško presojo,
potem bodo lahko tudi pravočasno ukrepali. Ta vlada trenutno ukrepe pravzaprav ni na nek način pripravila pravočasno. Zdaj, če najprej pokomentiram glavnega ekonomista Gospodarske zbornice Bojana Ivanca, govori, v bistvu nam je med vrsticami povedal, da gremo samo še navzgor s cenami. Ne? Jaz slišim neuradno, da gremo precej hitro na 2,5 evra na liter, govorim o dizlu konkretno, morda celo za krajši čas do 2,7 na liter, kar zveni dramatično proti temu, kar imamo zdaj. In sam veš, recimo, kako je bilo pred desetletjem in več s kriznim DDV-jem, ki je še zdaj ostal na istem nivoju. Ne? Potem tudi pravijo, da je vprašanje, kdaj, če sploh se bomo spet navadili cen, kot je danes 1,8 naprimer na liter, pa se nam že to zdi proti covidnim časom ekscesno drago. Ne? Po drugi strani je predsednica trgovinske zbornice dajala ta teden izjave, da že aprila prvi val podražitev vezan na dvig cene transporta in potem preko poletja podražitve še zaradi cen materialov oziroma surovin. Skratka, izjemno zahtevni časi, mi pa imamo izhodišča za ukrepanje, oziroma če se navežem na ekonomista Kovača, ne, bolj nek seznam želja kot pa realne ukrepe. Poglej, oblikovanje seznama strateško pomembnega blaga, spremljanje porabe energentov po sektorjih, obvezno poročanje trgovcev o motnjah pri preskrbi, možnost oblikovanja posebnih državnih strateških rezerv plina z skladišči v tujini. To je tako nekaj v oblakih, ne? Predvsem pa nikjer ni nekih fiskalnih ukrepov, torej subvencioniranje malega gospodarstva, da bojo lažje prenesli šoke. Pa davčnih razbremenitev. Je pa tudi jasno, zakaj tega ni. Zaradi tega, ker je vlada v odhodu, ne, ali pa vlada v ponovnem sestavljanju, kakor hočeš, ne, pustila za sabo prazen proračun z 1,75 milijarde luknje. Ne. To je tisto, ne, če se spomniš, ko sva pred časom imela v gosteh predsednika fiskalnega sveta, ne, Davorina Kračuna, ki je opozarjal točno na take stvari, ne, kot je to. Torej, da smo v udobnih časih, v dobrih časih navili proračun do zadnjega evra, ne, do zadnje limite, ne, in seveda potem ni manevrskega prostora za neko reagiranje. Ne, zanimivo mi pa je, ne, morda ravno z tega vidika, ne, da pravzaprav vlada je očitno operativno precej nesposobna, ker ko ti na mesto ukrepov, ne, mislim, da ima Hrvaška že... Pa verjemi, da zdaj, ko gledajo tam, kako se Janša, Stevanović, Vrtovec in Logar in njihov Robert Golob preštevajo, so pa še bolj pasivni, kot so bili prej, ker dejansko ne vejo, kaj bo čez 2 dni. Ne? In hočem reči, mislim, da Hrvaška že pripravlja nek sveženj 10 ukrepov za soočanje z krizo, ne, ki prihaja, ne, ki pravi Robert Golob, to bo pa res huda kriza. Medtem ko se naši samo preštevajo. Zdaj, kaj bi prinesle predčasne volitve, ne, bom rekel 2 stvari. Ne. Po eni strani zamik, ne, sestavljanja vlade, po drugi strani pa bi se lahko razgalila povsem absolutna nesposobnost aktualne vladajoče koalicije na kakršnokoli krizno ravnanje in morda vplivala v tem smislu na nek drugačen rezultat volitev. Ki je pa, pazi, tej aktualni koaliciji in najbolj Robertu Golobu, seveda med njimi že itak povsem razpadla njihova predvolilna retorika. Spomnil se boš, kako je Golob hodil na serijo soočen s tistimi grafiki, ne, kjer je kazal 2,26 in 2,27. Nobene krize. Zdaj na vsak drug njegov stavek je huda kriza bo. Ne? Takrat so bili stolpci navzgor, modri stolpci navzgor. Ne? In zdaj ne, govori o možnosti pred naslednjo sejo vlade, pred naslednjim četrtkom, dan pred ustanovno sejo novega državnega zbora, ne, o možnosti kriznega znižanja DDV-ja na osnovna živila z 9,5 na 5%, kar mu je tam nekih solidnega pol leta nazaj predlagala ta ista Nova Slovenija, ki jo Zoran Janković ocenjuje, da je čudovit koalicijski partner, pa takrat ni bilo šans. Ni bilo šans in ne samo, da ni bilo šans, to niti ni krizni ukrep, kot opozarjajo gospodarstveniki. Ne. To je pravzaprav neko novo normalno stanje, ki bi ga bilo nujno treba vzpostaviti, zato ker to že imajo vse sosednje države. Ne. Mislim, kolikor razumem, ne, mislim, da je to predsednica trgovinske zbornice v eni izmed oddaj ta teden povedala, je rekla, trgovine v Sloveniji
beležijo 5% upad kupne moči, ker ljudje odhajajo po nakupih v tujino, ker je tam pač DDV nižji in posledično tudi cene hrane nižje. To je prvi ukrep, o katerem vlada krizno razmišlja, ki bi ga mogla že pol leta ali pa eno leto ali pa dve nazaj uvesti. Še nekaj, ko omenjaš predsednico trgovinske zbornice. V eni od oddaj je taksativno naštela enih 5 konkretnih ukrepov, ker to dejansko ni neka topla voda, ki jo mora, ne vem, minister Kumer z ministrom Hanom in Robertom Golobom na novo izumt in na svetu še ni bila preizkušena. Ne? Mi smo vendarle del Zveze NATO, Evropske unije, vse te rešitve okrog nas že obstajajo, gospodarstvo jih ponuja na novinarskih konferencah, ne? In čas teče dalje, medtem ko imamo izhodišča za ukrepanje. Ja, izhodišča. To me spominja na tisto, ko rečeš, kako nič narediti, narediš delovno skupino, ki bo spremljala ideje, kako nekako v prihodnosti neke načrte, neke ukrepe sprejeti. To je basically pomeni, da nič ne narediš. Zdaj, ko smo pri tem, da si niso pustili iz prejšnjega mandata, sploh z vsemi predvolilnimi bombonjerami, nobenega manevrskega prostora za ukrepanje v res hudih časih, ki so blizu, ne morva pa mimo fiaska z dolgotrajno oskrbo, ker to je konkretna postavka v tej luknji v proračunu. Ne? Ja, in tukaj mislim, da so bili celo podatki, da se je več kot 400% podražila v primerjavi z načrti. In bom rekel tako, kako nas bodo čez krizo vodili ljudje, ki so neko stvar, kot je projekt dolgotrajne oskrbe, ki je bil flagship projekt tega mandata, torej projekt, s katerim so najbolj aktivno šli kot rezultat na volitve, na celi črti zgrešili, kaj je sploh, torej koliko denarja sploh potrebujejo in koliko ljudi v kakšno oskrbo sploh morajo prevesti. Pazi, praviš, bil je flagship oziroma paradni projekt za iti na volitve, in potem že v predvolilni kampanji nisi imel ministra Maljevca nikjer, niti na enem samem nastopu, da ne govorim, da zdaj, ko bi bilo treba braniti ta fiasko in to katastrofo in konkretno luknjo v proračunu, pošilja državnega sekretarja na soočenja. Dejansko se je izkazalo, da so v bistvu projekcije, na katerih je bil finančni načrt narejen, da so nekoliko podcenile tako zahtevnost oskrbe, tudi število tistih, ki so bili dejansko prevedeni potem v dolgotrajno oskrbo. Računi, ki prihajajo, kot ste dejali, so bistveno višji, torej približno za 40% višji, kot je to opredelil finančni načrt, kar pomeni, da je treba dobiti odgovore na ta ključna vprašanja. Ali so bila res napačna izhodišča in zakaj so bila napačna? Drugo, ali je bil ta pavšal določen previsoko in treba je tudi pogledati in opraviti nadzore v domovih za starejše, ali je bila prevedba upravljena pravilno oziroma ali se je v mesecih pred samo prevedbo dogajala prekategorizacija stanovalk in stanovanj. Torej, gledajte, gospod Omladič, ampak ali ste vi predvideli, da bo v 5. kategoriji 32% stanovalcev, v resnici pa jih je več kot 60? Drži, ne drži? Tukaj so projekcije nekoliko podcenile število v višjih kategorijah. Ja, nekoliko. In ti jaz zdaj dam še en okvir, to so sveže neuradne informacije iz Ministrstva za finance. Za lani, 1,75 milijarde evrov primanjkljaja v proračunu, Prvi 3 meseci letos, dodatne pol milijarde, torej 500 milijonov v 3 mesecih, če bi bil ta tempo do decembra, sta to 2 milijardi. Pa še sploh nismo na kriznih ukrepih. Tako je, sploh še nismo na kriznih ukrepih. Od tega, pazi, 40 do 50 milijonov mesečno, torej 500 do 600 milijonov letno, je te neplanirane luknje iz naslova dolgotrajne oskrbe, govorimo o obdobju januar do marec. In zdaj, najbolj dramatično, kar bom rekel, če premakneš časovnico iz januarja na december, pa greš na lanski marec do letošnjega marca, je primanjkljaj v proračunu presegel 2 milijardi in kaj to pomeni? Da bi bili, če bi šlo za januar, december, v postopku pred Evropsko komisijo zaradi neuravnoteženega proračuna. Praktično na režimu 2013-2014, ko smo klicali trojko v Ljubljano. Ja, in tukaj bi se navezal na gospoda Omladiča, mislim, da je bilo za 2-krat si zgrešil, in potem rečeš, mečkrat smo se zmotili, v smislu, računali smo, da bo 32, v resnici je 35, to bi bilo, mečkrat smo se zmotili, računali smo 32, v resnici je več kot 60,
pa ni, mečken smo se zmotali, ampak zgrešili smo na celi črti, očitno blage veze nimamo, kaj sploh delamo. Ja, očitno je bila ključna beseda z PR službo v pripravi na to gostovanje v studiu nekoliko. Ne? Pričemer je treba še eno stvar povedati tukaj, ne? Zakaj tudi sistem tako katastrofalno deluje, ne? Ker je prvotni ponudnik računalniškega sistema konkretno zamujal in potem, ko je dostavil tako katastrofalno rešitev, da so dali zdaj drugemu ponudniku delati računalniški sistem za dolgotrajno oskrbo. Ne? In to je projekt, ki so ga delali 3 leta, oziroma na 20 let podlage in ki je bil praktično v celoti že pripravljen. Ne? Pod prejšnjo vlado pa so ga potem mogli razmontirati in na novo sestaviti, zato da so ga lahko oni sami potem naredili. Ne? Skratka, državne finance so v razsulu, v katastrofalnem stanju in na meji tega, da se bo z nami začel zaradi proračunov resno ukvarjati Bruselj, pri čemer kriza šele prihaja. Nismo imeli zadnja 4 leta nobene krize, razen da smo imeli 4 leta Golobove vlade. Ne vem, kdo je ta teden izjavil, da je najboljša protikrizna rešitev, da se znebimo Golobove vlade. Ne vem, je bil to Jernej Vrtovec ali Anže Logar, mislim, da je en od njiju. Zdaj, ob tem, da imamo katastrofo v državni blagajni, imamo nerazčiščeno eno veliko afero izpred volitev, in to so te prisluhi iz 2 delov, eni tisti slovenski in te mednarodni, kamor naj bi se upletel Izrael oziroma njihova paraobveščevalna služba, kot je bilo rečeno na Svetu za nacionalno varnost. Ta teden je Sova odstranila stopnjo interno z nekaterih dokumentov, videli smo 6 strani v javnosti teh faksimilov, tam gre za v bistvu poročanje Sove policiji, tam zaenkrat niso navedena konkretna kazniva dejanja, niti komu naj bi se očitala, je pa popisanih 5 ali 6 obiskov 3-članske ekipe iz Izraela v Ljubljani. Jaz bi se osredotočil na 11. december lani. To je namreč edini dokument, ki omenja 2-urni postanek na Trstenjakovi 8. Torej 3 izraelske paraobveščevalce naj bi nek voznik prepeljal iz centra Ljubljane, konkretno iz Križank na Trstenjakovo 8. V enem od dokumentov izrecno piše, da so stopili na dvorišče največje opozicijske stranke. Zdaj, tisto, kar v tej zgodbi manjka, je seveda dokaz, da je SDS naročnik njihove operacije. Povsem enako verjetna je teza, da je Izrael imel lastne interese, pa se je prišel posvetovati z največjo opozicijsko stranko. Druga stvar, seveda, čeprav se tudi tu neki indici pojavljajo, pa vendar dokazov, da so te iste osebe za temi konkretnimi posnetki, pa vendarle tudi še nismo videli. Indici so, dokazov ni. Tisto, kar je problem za SDS, in to mislim, da jih je tudi stalo relativne zmage na volitvah, pa je tista slaba linija pojasnjevanja strani Janeza Janše, ko je želel najprej zelo kategorično zanikati vse stike, pa je potem že malo modificiral svojo zgodbo do samih volitev. Ja, to je v resnici dejansko problem z vidika kredibilnosti pred volivci, niti ne, da bi šlo kaj narobe. Saj konec koncev, mislim, da v SDS-u niso nič kaj bolj krivi kot recimo Dominika Švarc-Pipan, da je sodelovala, bom rekel, ali pa Nina Zidar Klemenčič, da je sodelovala v tej zgodbi. Zdaj, koliko so oni vedeli, koliko so bili obveščeni, do neke mere gotovo, skoraj zagotovo, mislim, da lahko rečemo, da naročniki tega projekta niso. To mislim, da je danes že bolj ali manj jasno. Vprašanje je bolj recimo v nekih teh detaljih, koliko so bili obveščeni, da se to dela, koliko je recimo, so morda bolj pod krinko prišli ti agenti, ti pa v SDS, koliko so morda z njimi bili odkriti, iskreni, lejte, kaj pripravljajo, ker ne nazadnje, vendarle se mi zdi, da je SDS ta razkritja teh posnetkov vendarle presenetil. Nekako kampanja, če bi SDS računala na razkritje teh posnetkov tekom predvolilne kampanje. Verjetno tudi mislim, to linijo pojasnjevanja imela nekako zapakirano vnaprej. Da bi celotno kampanjo peljali drugače, oziroma da jih to ne bi tako nekako ujelo na levi nogi, kot jih je. In ne nazadnje samo dejstvo, da je vlada Roberta Goloba odstopila od tožbe proti Izraelu, mislim, da je zelo jasen indic. Ja. Da je tukaj interes pravzaprav na strani Izraela, tukaj ne gre pozabiti, Izrael, to je treba razumeti, se mi zdi. Izrael se
samega sebe dojema kot otoček nekega zahodne civilizacije, neke evropske civilizacije, če hočeš, sredi barbarskih Arabcev, ne, tako nekako tudi Izraelci sami sebe, iz pogovorov, ki sem jih imel z večjimi Izraelci v Izraelu, ne, sem pač to nekako zaznal, ne, in zato recimo je zanimivo, ne, da je tudi ta ideja, da bi se Izrael kaznovalo recimo z prepovedjo nastopa na Euroviziji, bi Izrael udarila bolj, kot si predstavljamo, ne? Ker bi si rekli, kaj pa je ta Eurovizija za nas, nič posebnega. Ne? Za Izrael je Eurovizija recimo znak tega, da so oni del evropske civilizacije, da so del torej teh projektov, ki nekako državo naredijo evropsko ali pa ne, če tam ne nastopa. In ta simbolni vidik, da se evropska država recimo pridruži tej tožbi neke afriške, če tudi gre za Južno Afriko, ki je pomembna država v svetu, pa vendar ne, gre za neko stvar percepcije. Ne? Torej imamo Južno Afriko, ne, ki toži z vidika Izraela je to, da se neka evropska država, še posebej, če bi potem sledile še druge, recimo ne, Francija, Španija, ne, s katerimi je Robert Golob v navezi, je za Izrael pomembno simbolno. Neka civilizacijska klofuta v bistvu. Da recimo Slovenija torej v tej tožbi ne sodeluje. Ne? Mislim pa, da je ta afera odprla še dve vprašanji, s katerimi se po zaslugi Golobove konsolidacije poslušnih medijev ne ukvarjamo. Eno je, ne, konec koncev, ali Sova kot služba, ki je namenjena preučevanju zunanjih dejavnikov, ne, ima nek nezakonit trajni nadzor nad največjo opozicijsko stranko, kar je notranje delovanje, ne, kar bi pod določenimi strogimi pogoji lahko počela samo policija, ne pa obveščevalci. Ne. In drugo, slon v sobi, v bistvu vsebina teh posnetkov. In tukaj bi jaz želel, da pogledava en klip iz Odmevov z voditeljico Tanjo Starič, kjer je šla debata, ko je Jernej Vrtovec omenil vsebino, torej korupcijo, ki so jo prisluhi razkrili, je šla ta debata v nekontrolirane razsežnosti. Ne. Sova je predstavila neke nove podatke o obisku izraelskih parobveščevalcev pri stranki SDS. Je to za vas ovira za dogovor z SDS-om za koalicijo? Ali ne? Jaz sem sodeloval na SNAV, sicer sem zavezan molčečnosti, ampak jaz mislim, da so posamezniki, ki so govorili o neposrednih dokazih, mogoče malce prehitro ustrelili. Vas ne moti? Še preden je Sova predstavila te dokaze, že preden je bil SNAV, je bil tudi KNOVS na Sovi. In lahko rečem, da me te stvari ne prepričajo, je potrebno se pa pogovarjati tudi o vsebini teh prisluhov, kjer se je odkrila široka koruptivna mreža. Ampak pasite, mi se ukvarjamo, mi bi se morali ukvarjati tudi o tem, kako izkoreniniti korupcijo v tej državi, ki je šla v vse pore sistemov in podsistemov. Skratka, najbolj zanimiv del se mi zdi, če vzamemo stran tole prekinjanje, takoj, ko je bila omenjena sama vsebina posnetkov, sama konstrukcija vprašanja. Torej, ne, ali izraelska afera za vas ni ovira za sestavo vlade z Janezom Janšo, niti pomisli pa ne, očitno voditeljica, na vprašanje, ali vsebina, ki jo razkrivajo posnetki, za vas ni prevelika ovira za sestavo vlade z Robertom Golobom. To bi bilo morda vsaj toliko, če ne bolj logično vprašanje. Ja, in to niti ni prvič. Ne? Tukaj je Tanja Starič potem poskušala prekiniti razpravo pri Jerneju Vrtovcu, ne? Ko gre. Nekaj podobnega je bilo pred volitvami, mislim, da z Bernardom Nežmahom, ne? Ki je bil eden redkih nelevičarskih komentatorjev, ki so lahko na TV Slovenija komentirali pred volitvami. Ne? In tudi, ko je prišel na komentiranje vsebine, prisluhov mu je voditeljica vedno skočila v besedo. Ne? In ja, tukaj je ta spin, ne, zelo zanimiv, kako je kar naenkrat zmanjkalo časa. Ne. Ja, mislim, da so našteli, da je 17-krat posegla v besedo Logarju in Vrtovcu, ne, in da na nekaterih pogovorih, mislim, da tudi na analizi volitev z gospodom Deželanom iz FDV-ja ni niti enkrat recimo segla v besedo. Seveda, ker je govoril druge stvari, ne, ki za gospod Starič očitno niso bili problematične, ampak ne, zdaj ni samo očitno Robert Golob živčen, ne, se mi zdi glede sestavljanja nove vlade. Ne, mislim, da se še en
akter izjemno boji, da se sestavljanje vlade vodi v smer, da ne bo na koncu premier Robert Golob in da ga to zelo skrbi, nekako nakazuje Zoran Janković, tudi ne samo s svojimi izjavami, ki so jih pokazali v začetku, ampak predvsem s svojimi dejanji. Namreč dan po volitvah smo lahko spremljali, kako so se podeljevala oziroma kako so se zavračale pritožbe na dele gradbenega dovoljenja za kanal C0 in že nekaj dni kasneje, torej prejšnji petek, smo lahko v živo spremljali nekako dogajanje, kako so pravzaprav Jankovićevi redarji napadli, oziroma se spopadli s kmetoma, na katerih zemlji so torej izvajali gradbena dela, pri čemer je treba povedati, da gre za težave pri zakonitosti gradbenega dovoljenja, da še niso razrešene, da niso vse pritožbe, da še niso bili obveščeni vsi akteri pritožb, da če tudi govorimo o gradbenem dovoljenju, gradnja poteka bistveno širše, torej posega na več ozemlja teh kmetov, kot je dovoljeno. Skratka, in poslušali smo še poročila o golosekih, ki se delajo na območju Nature 2000, pri čemer, kot spet poudarjam, gradbeno dovoljenje še niti ni v celoti pravnomočno. Tako da tukaj je en kup enih stvari, 2 kmeta sta potem na koncu končala na urgenci, ko so se varnostniki, spopadli z njima, in Janković kaže, da je očitno zelo živčen. Ja, Janković gre tudi, kot slišim, z nekimi novimi ukrepi v Ljubljani v smer konflikta z lastno volilno bazo, v bistvu, napoveduje neke nove parkomate za zaračunavanje parkirnin v stanovanjskih soseskah po vzoru Štepanskega naselja, kjer so mu potem te parkomate razstrelili, uničili in podobno. Po drugi strani dviguje kazni za švercanje na javnem prometu, iz 40 na 100 evrov, še z nekim civilnim, neuniformiranim nadzorom oziroma kontrolorji, ampak bolj pomembno, tako za Roberta Goloba kot za Zorana Jankovića so te volitve in sestava večine po teh volitvah tudi vprašanje, bom rekel, pravosodne imunitete, njune osebne svobode, morebitnih kazenskih pregonov. Torej, igra je res na vse ali nič in je za njih zelo usodna, pri čemer ima Janković dodatno skrb v dejstvu, da se levi analitiki, kar nekaj podcastov in drugih analiz sem te dni poslušal, vedno bolj obregajo od njega kot krivca za pasivizacijo ljubljanskega volilnega telesa na teh zadnjih volitvah 22. marca. Češ, levica si bo počasi, levi blok moral priznati, da Janković škodi sestavljanju leve vlade, sploh kadar se v tem kontekstu tako zelo javno oglaša, kot se je v tej kampanji oglašal. Torej, Janković res ima večplastne razloge za to nervozo. Ja, Janković vsekakor je nervozen, je pa vprašanje, tukaj ne res govorimo o, meni je bizarno, ko govori Zoran Janković, jaz se strinjam, jaz kot prebivalec Ljubljane se strinjam, da v Ljubljani avtomobilov je preveč in da nekaj treba rešiti. Ampak mi se tukaj ne pogovarjamo o nobenih resnih rešitvah. Tukaj imamo hkrati oteževanje dostopa, pa kakorkoli ne podpiram švercanja na mestnem avtobusu, pa vendar, torej ne da bi javni promet, mestne avtobuse naredili bolj dostopne, da bi morda posodobili shemo avtobusov, da bi nekako bolj smiselno vozili ne vsi nujno čez center mesta in Bavarski dvor in Slovensko cesto, ampak morda tudi kakšne krožne linije po obrobju mesta in tako dalje. O tem se v mestu ne pogovarja, samo zateguje se, samo lupi se. Se pravi, dodatne parkomate, dodatne parkirnine, dražje parkiranje, nove dovolilnice, mnogo dle teh na kraju, kjer niti parkirnih mest dovolj ni, pa so vendar vsa ta parkirna mesta že zdavne amortizirana, se pravi, bo občina zgolj kasirala nekaj, kjer kasirala do zdaj ni. Ne bi pa rekel, da je Jankovićevo zatekanje v konflikt, kadar je v težavah oziroma nervozen, nekaj nepričakovanega ali novega. Konec koncev, poglej, ko je pred davnimi leti izgubil Mercator, zaradi spremembe političnih silnic je nekako iz maščevanja prevzel
politično sliko Ljubljane in šel na mestno občino. Ne. Podobno kot tudi, ko je Robert Golob izgubil svojega otroka, kot mu pravi, garažno, čudežno podjetje GEN-I, ne, je iz maščevanja šel naskočiti državno oblast, torej na vlado Republike Slovenije. Bom pa rekel tako, ukolikor recimo pridemo pri sestavi morebitne vlade do tretjega kroga, do tistih 48 ur, ko je možna tudi manjšinska vlada, ne, in jo na koncu recimo sestavi z 40 pa kakšnim več glasovi Robert Golob, in ukolikor bo maja recimo Zoran Janković še enkrat naskočil mestno oblast v Ljubljani, bomo v vsakem primeru verjetno priča procesom, ki jih je že pred časom napovedal Borut Pahor, ne, ki temu pravi neka zadnja faza gnitja levih tranzicijskih omrežij. Ja, in zadnja faza gnitja je načeloma vedno tista, ki najbolj smrdi in najbolj boli. Ne, to je ena stvar, ne. Bi se vrnil samo še Zoranu Jankoviću, ne, v smislu, v Ljubljani bi se dalo marsikaj narediti od nekih recimo povezav med železniškim in avtobusnim prometom do nekih teh integracij, parkirišč na obrobju in potem nekega učinkovitega mestnega prometa in tako dalje. Ni malo stvari, ki bi jih lahko, pa se o njih absolutno nič ne govori in ne dela. Ne. Hkrati se mi zdi pa, da je leva stran, ne, ki se zdaj ugotavlja, da češ, kako je Zoran Janković problem, ne, pravzaprav mora pogledati v ogledalo in se vprašati, čakaj, ne, sami ste ta problem perpetuirali s tem, ko ste se mu prvič podrejali, ne, in drugič leva stran v Ljubljani, odkar je kandidat Zoran Janković, ni kandidirala enega resnega županskega kandidata, ki bi lahko resno recimo tudi konkuriral Zoranu Jankoviću, ne nazadnje. Ne. Se pravi, ti volivci lahko rečemo, ne, so svojega denarja vredni v Ljubljani, če vedno z 60 in več odstotki izvolijo na koncu Zorana Jankovića, ne, pa vendar jim je kdo dal resno alternativo, ne, nazadnje, ne, to je pa vprašanje, ne, ki se ga naj tudi stranke tako na levi, bom rekel, kot tudi na desni, ne, nazadnje, lahko vprašajo, in ko sva pri podrejanju. No, saj to, pa mislim, tudi ko sva nekje med državnim in lokalnim nivojem politike, težko ta teden prezreva obrat v primeru nekdanjega poslanca Janija Prednika iz vrst Socialnih demokratov, namreč ne, bil je tarča hudih, resnih obtožb po psihičnem, fizičnem nasilju nad eno od bivših partnerk. Zdaj, deloma iz procesnih, deloma iz vsebinskih razlogov je iz teh postopkov kazenskih odkorakal prost krivde. Oziroma, ja, v celoti je oproščen, ne, zdaj vprašanje je, koliko je kriv ali ne, glede na te procesne postopke, pa vendar Jani Prednik se mi zdi, da ni taka živina, recimo kot Zoran Janković, da bi se v celoti sodišča nekako podrejala njegovim interesom. Je pa treba povedati, ne, Jani Prednik je bil vzhajajoča zvezda Socialnih demokratov, dosegal je najboljši rezultat v svojem okraju, to je bil Ravne na Koroškem. Ne, mislim, da če se ne motim, celo preko 20%. Mislim, da je bilo okrog 19, ampak v vsakem primeru je bilo letos pol manj v tem istem volilnem okraju. Ja, in ravno okraj Ravne na Koroškem je največ izgubil, ne, kar se tiče Socialnih demokratov. Ne, zdaj, mislim, da je s tem SD, ne, po eni strani in ne nazadnje tudi Jani Prednik osebno, pokazal neko višjo raven integritete, kot smo je vajeni posebej na levi strani politike ali pa politiki nasplošno. Ne, in nekako zdaj kot opran, morda ne, na morebitnih predčasnih volitvah lahko poskuša verjetno naskakovati znova poslanski sedež. Ali to, ali recimo tudi, meni se odpira vprašanje, ne, jeseni vemo, da so še lokalne volitve, morda tudi kot nek županski kandidat na območju Raven na Koroškem. Zdaj, ko govoriš, da SD v bistvu nastavlja svojim ravnanjem ogledalo, tudi Gibanju Svoboda, Zoranu Jankoviću in tako naprej, torej se umakneš, razčistiš neke svoje težave in se lahko morda celo močnejši vrneš. Škoda je, ne, da poteze vrha stranke ne izkazujejo te smeri, da so nekako tista sveča, ne vem, kako bi temu rekel, ki držijo svečo Robertu Golobu pri njegovih rabotah. Slišim tudi, imeli so včeraj, mislim, da sejo predsedstva na SD-ju, kjer je bil nekak signal tranzicijskih tistih trdih levih omrežij, da mora Matjaž Han počakati ob Robertu Golobu do britkega konca, tudi če se dejansko ta aktualna koalicija do konca razgradi in s porazom poslovi od državne oblasti. Ne. Tako da dejansko je škoda,
Svoboda, da ne zmorejo še tega večjega koraka k njihovi organski rasti. Spomnil bi zelo na kratko ob tem na eno zgodovinsko izkušnjo socialnih demokratov iz mandata 2004-2008, ko je Sloveniji sicer vladal Janez Janša. Na drugi strani je bila v opoziciji ena velika, ogromna LDS, kot naprimer danes Gibanje Svoboda. In takrat se je Borut Pahor z SD odločil, da bo kot edini iz tega levega bloka vzel priložnost, šel z Janšo sodelovati v tako imenovano zunaj koalicijsko partnerstvo za razvoj. In 4 leta kasneje je bil zmagovalec parlamentarnih volitev. Ja, Matjaž Han nekako je po tem sestanku vodstva stranke komentiral, izid volitev za SD ni optimalen, a glede na politične razmere realen. In tudi on je že govoril o opoziciji, kar glede na to, da je tudi Matjaž Han ena od person z veliko politično kilometrino, glede na vse, ki so se zdaj natepli v politiko, morda nek pokazatelj, kam se sentiment obračal. Jaz bi se z Matjažem Hanom strinjal, da je ta rezultat glede na realne razmere, v katerih se je SD znašla, realen, pa vendar ne bi bilo treba, da je tak rezultat realen, če se socialni demokrati ne bi postavili vlogo predpražnika Roberta Goloba. Če bi se nekako postavili nekoliko bolj zase, če bi postavili neko svojo jasno identiteto, ki je drugačna, ki ni zgolj podizvajalec Roberta Goloba in tisti, ki potem grešni kozel, ki potem prevzame krivdo, ampak bi se nekako pozicionirali drugače, bi lahko dosegli več in mislim, da bi lahko bistveno več dosegli tudi, če bi se ta trenutek recimo vsaj začeli pogovarjati, pa ni treba z Janezom Janšo, lahko bi se začeli pogovarjati z Jernejem Vrtovcem in Anžetom Logarjem v okviru tega tretjega bloka, ki je več kot očitno se pravi pač kapituliral pred volitvami in se je to tudi odrazilo v rezultatu, se zdaj nekako lahko in kot nek Feniks iz pepela reši, če bi se resno začele te stranke okoli sredine pogovarjati. Logar, Vrtovec in Stevanović so to že začeli in mislim, da bi tukaj Matjaž Han lahko resno svoji stranki pomagal s tem, da bi se tudi sam temu pridružil. Ni treba, da gre potem v Janševo vlado. Morda ja, morda ne, oziroma bolj verjetno celo ne, zaradi razmer, ki jih ima v stranki, pa vendar lahko bi tudi on od odzune nekako sodeloval z morebitno desno vlado, kakršnakoli bi že bila, če pa ne, bi pa vsaj jasno pokazal, da pravzaprav ni samo predpražnik Roberta Goloba, ampak resna, kredibilna stranka s svojim lastnim programom, ki lahko postavi se zase. Zdaj, če sva začela vremensko z vetrovnim tednom, od tega konca tedna naprej pravijo, da se temperature dvigajo nad 20, torej bilo je prepišno ta zadnji teden, zdaj bo pa vroče in mislim, da se to spet lepo sklada z situacijo na političnem parketu. Zoran Stevanović celo pravi, da sta pred nami 2 najbolj peklenska meseca v zgodovini slovenskega parlamentarizma, karkoli že. Vsekakor za prihodnji petek se pripravlja svojevrsten parlamentarni spektakel. Res je, pravijo mi viri, da česa takega, čemur bomo priča naslednji konec tedna, pa res še ne. Več o tem, kaj pravijo viri, pa zdaj prišli smo do konca redne epizode, tako da v jutrišnji sobotni Safari Special epizodi razkrijeva še nekaj več, kaj torej se obeta, kaj se dogaja v zakulisju slovenskega političnega dogajanja, posebej sestavljanja koalicije in parlamenta. Med drugim dava na plano tudi 4 imena potencialnih predsednikov državnega zbora. To glasovanje se je v zgodovini slovenskega parlamentarizma namreč pokazalo kot tisto, kjer se lahko že resno nekako pokaže obrisi takšne ali drugačne koalicije. Bomo videli, če se bo pogadil bel dim, skratka definitivno bomo zadevo spremljali. Kako točno vas bomo sproti obveščali, glede na to, da bo dogajanje, da bo vrhunec dogajanja prihodnji petek, tako da... Ostaja nepredvidljivo, ali samo v petek, ali se bo morda zavleklo celo v konec naslednjega tedna, tako da dejansko ni izključeno, da bi to spektakularno dogajanje spremljali tudi v živo. Tako, vsekakor pa že jutri, torej v soboto na portalu zanima.me nekaj vpogleda v to zakulisje za tiste, ki vas zanima več, tako da se le naročite tisti, ki še niste, sicer pa hvala tistim, ki ste, se gledamo jutri v soboto. Srečno.